Evo, Ana, dolgo časa si se že ukvarjaš s tem, zbiraš hrano za ljudi, ki jo nujno potrebujejo. Zdaj so se priključili še nogometaši Domžal, verjetno zelo zadovoljni. Jaz sem izredno vesela tudi zato, ker velikokrat za Domžale navijam, ker sem tudi sama bila v teniškem klubu Domžale, tako da sem tukaj praktično doma in sem zelo vesela, da se tudi te fantje, pač, da so se udeležili take akcije. Ne? Veliko mi to pomeni. Morda kaj več o Anini zvezdici? Zdaj poteka četrta akcija, ne? To so pač akcije, kjer zbiramo hrano z daljšim rokom uporabe in pomagamo socialno ogroženim družinam. Predvsem pa tudi želim prebuditi Slovence, da vsi skupaj pomagamo in delamo nekaj dobrega in to se sedaj dogaja v zelo veliki meri. Je člansko moštvo nogometnega kluba Domžale prvo, ki se je udeležilo kot celotno moštvo? Absolutno je prvo, ne? Tako da lahko fante zelo pohvalim celoten klub in upam, da se bo tudi drugi, da se bojo tudi drugi pač pridružili tej akciji. Ste zadovoljni z njihovim prispevkom, kakšni so fantje? Fantje so super, so zelo simpatični, mislim, da so bili tudi sami veseli, ker so se udeležili tega. Zbrali so veliko hrane, tako da bodo veliko družinam tudi pomagali. Lahko kaj bolj specifično poveste, kam roma ta prehrana? Ta hrana gre direktno v roke družin, to se pravi, vse družine spoznam. Je pa to pač po celi Sloveniji sedaj, ne? Tako da gre v prave roke. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Hvala. Nejc Vidmar, danes ste predali vse dobrote, ki ste jih zbrali v članskem moštvu nogometnega kluba Domžale. Zares ste se izkazali, odkot ta ideja? Ja, super. Mislim, počutimo se odlično. Pač to je le nekaj dobrega, delamo za ljudi. In, prišla je ideja iz strani moje punce, pač, ki se s tem ukvarja, pač študira tudi socialno delo in je dala to pobudo. Je v stiku z Ano, ki ima to čes, Anino zvezdico. In smo nekako prišli na to idejo, da bi tudi v klubu pač podali to in sem šel pač v klub in na koncu se je takole razvil. Pač na koncu sem boljši, kot sem si predstavljal in super. Ja. Fantje so se hitro odzvali, verjetno ni bilo potrebno nobenega prepričevanja. Ne, na začetku sem se lovil še kako bomo, na kakšen način bo vsak od nekaj od doma prinesel, ok. Na koncu smo vsak nekaj prispevali in smo šli v trgovino in na koncu smo zbrali se, vidite, kar dosti stvari. Lepa gesta, Domžalčani večkrat pomagate, v zadnjem obdobju ste prav posebej dejavni na tem področju. Ja, seveda, pač hočemo tudi, pač, da ljudje vidijo, da ni sam igrišče in nogomet, pač, da je tudi mnogo širše in pač to je pač ena od teh stvari, kakor vidite zdaj. Najlepša hvala, srečno. Hvala vam. Evo, Sandra in Eva, na vajino pobudo so nogometaši Domžal zbrali vse te dobrote. Zakaj ste se odločili za nogometaše Domžal? Verjetno je kar jasno. Ja, v bistvu sva želeli angažirati oziroma povabati v akcijo čim več ljudi in Domžalčani so se nama zdeli ena odprta možnost za to in ponosne sva na fante, ker so se zorganizirali in zbrali kar nekaj hrane. Ja, super, jaz pa. Ideja je, da se to razširi, tako da fantje so naredili prvi korak k temu in res ful fajn, da so se angažirali in zbrali toliko hrane. Mi dve sva res ful ponosne in vesele, tako da gremo naprej v naslednji akciji in še bolj uspešno še več hrane. Vidi, da sta se priključili Anini zvezdici, pišeta tudi diplomsko nalogo na to temo, to je tudi verjetno del vajne diplomske naloge. Načeloma nismo imeli namena vključiti te akcije, ampak glede na to, da se je vse skupaj tako lepo išlo oziroma, da sva dosti uspešni pri zbiranju hrane, jaz mislim, da bova vsekakor tudi to vključile, ker se mi zdi, da je za ozaveščanje družbe kar pomembna akcija. Ja. Super, najlepša hvala. Tukaj imate še majico, kam roma ta majica. Po moje krhani. Spomin. Evo. Super, hvala. Anina zvezdica!